Današnja kateheza med splošno audienco je bila posvečena zaroki. Papež Frančišek je dejal, da je zaroka povezana z zaupanjem, zaupnostjo in izročitvijo. Zaupanje v poklicanost, ki jo daje Bog, kajti zakon je predvsem odkritje Božjega klica. Seveda je lepo, da se danes lahko mladi odločijo za poroko na osnovi vzajemne ljubezni, a ravno svoboda vezi zahteva zavestno skladnost odločitve in ne samo preprosto vez privlačnosti ali čustva. Zaroka je čas, ko sta dva poklicana, da delata na ljubezni. Gre za delo, ki je skupno in porazdeljeno med zaročenca ter gre v globino. Počasi se odkrivata od blizu. L'uomo impara la donna. Moški se uči ženske, ko se uči te ženske, svoje zaročenke, in ženska se uči moškega, ko se uči tega moškega, svojega zaročenca. Papež je dodal, naj ne podcenjujemo pomembnosti tega učenja. Je lepo prizadevanje, ki ga zahteva sama ljubezen, saj ni samo brezskrbna sreča ali čarobno čustvo. Sveto pismo govori o celotnem stvarstvu kot o lepem delu Božje ljubezni. Bog je videl vse, kar je naredil, in glej, bilo je zelo dobro. Šele ob koncu je Bog počival. Po Frančiškovih besedah iz te podobe lahko razumemo, da Božja ljubezen, ki je dala začetek svetu, ni bila spontana odločitev. Bilo je to lepo delo. Božja ljubezen je ustvarila konkretne pogoje zaveze, ki je nepreklicna, trdna in namenjena trajanju. Zavezo ljubezni med moškim in žensko, ki je zaveza za vse življenje, se ne improvizira, ne naredi se z danes na jutri, ne obstaja ekspresni zakon. Na ljubezni je treba delati, treba je hoditi, je poudaril papež Frančišek.